Preden se začne tale video, imamo en pomemben announcement, in sicer naredili smo Discord skupino. Ta Discord skupina je namenjena vsem vam, ki vas zanimajo pač finance, delnice, kripto. Pogovarjali se bomo noter veliko o teh stvarih, imamo stock chat, crypto chat in pa tudi naju lahko vprašate mogoče kaj, če vas zanima. In pa nasplošno je fajn imeti take ljudi, ki se lahko v bistvu pogovarjate z njimi o teh interesih, ki jih imate vi, ker verjamem, da se s svojimi prijatelji verjetno ne morete toliko pogovarjati o financah pa takih stvari. Tako da joinite se Discordu zastonje, link imate v spodaj v bio. Dobrodošli v novem videu in danes vam bom povedal 3 nasvete v bistvu za začetnike pri investiranju v stock market. Predlagam vam, da tem nasvetom sledite. V bistvu vam bojo po moje pomagali narediti več denarja v stock marketu in to so eni taki nasveti, ki bi si jih jaz v bistvu želel, da sem jih imel, ko sem začel v stock marketu in ja, predlagam, da jih upoštevate. Prvi nasvet je, da ne naslepo slediti nekemu trendu. Se pravi, kaj to pomeni? Velikokrat pri začetnikih vidimo, da ne vem, če pri določeni delnici nek trend, ki gre delnica samo gor, da pol v bistvu mislijo, ja, to se bo sigurno nadaljevalo, investirajo vse v ta stock in kar se velikokrat zgodi je, da pride nek correction. Se pravi, zelo velikokrat, ko vidimo te trende, se pravi, ko gre nek stock full gor, no, zelo velikokrat, ko vidimo en močen trend, recimo na gor, folk misli, da se bo to nadaljevalo in temu pač ni tako. Kvečjem, če je nek močen trend, je v bistvu kvečjem bolj možno, da bo nastal nek correction in bo pač price dropil. Tako da ne naslepo slediti trendu, delite raje vaše investicije na podlagi neke analize, na podlagi dejstev in v bistvu kupite delnico takrat, ko se vam zdi, da je ta prava cena oziroma takrat, ko se vam zdi undervalued. In enako velja tudi za drugo stran, se pravi, če ima nek stock močen downtrend, to ne pomeni, da je to slab stock, pomeni samo, da je v bistvu da je več folka ta stock prodajal, kakor jih je kupovalo. In to je lahko zaradi različnih razlogov. To pač ne pomeni, da je slab stock, važni so pri delnicah, se pravi, fundamentalsi. Če ima stock neke dobre temelje, tudi če dropa, ne pomeni, da ga ne kupiti, v bistvu kvečjem to pomeni, da ga bo se več kupili. No, in največkrat so lih te stocki, ki doživijo en padec, so največkrat to undervalued stocki in ponavadi bo se lih iz teh naredili pol te 10x, 5x, v glavnem karkoli, ponavadi bo se iz teh naredili največje gainse. No, drugi nasvet bi bil, da si pred vsako investicijo, ki jo naredite, si v bistvu zamislite nek risk to reward ratio. Se pravi, koliko je v bistvu potencialna nagrada in potencialno tveganje. Velikokrat začetniki gledajo samo na reward, se pravi nagrado, si mislijo, ja, ta stock lahko 5x, ta stock lahko 10x, karkoli, ampak zelo velikokrat tukaj pozabijo v bistvu vsa tveganja, ki pridejo za investiranjem v to določeno delnico. No in kaj mislim tukaj pri tveganjih? Pri tveganjih je v bistvu lahko vse pomeni od ekonomije, kako bo v prihodnosti, od tega sektorja, kako se bo razvil, kako bo rastel in do podjetja, se pravi, ne vem, recimo management team, kakšni so, a lahko kaj zajebejo. In ponavadi imate pri teh reportih, financial reportih pri podjetjih, ki pridejo pač pri letnih, ne vem, ali pa quarter reportih, imate v bistvu prav nek section, ki vam oni gor navedejo vse risk faktore. Tako da to si preberite, pogledajte še mogoče kaj kakšni drugi ljudje pravijo o tem stocksu, kakšni so riski in pol si naredite ta nek risk to reward ratio in cilj vam mora biti valjda, da je pač reward ful večji kakor risk, ne, se to je logično. No, tretji nasvet je pa, da ne vas ne bo strah failati. Zato, ker če bo vas vedno, preden boste investirali strah, kaj če zgubim denar kle, kaj če bavim stock pa dropa 20%, vi pa ne boste nikoli v nič investirali in
že iz tega boste posledično izgubili denar zaradi opportunity costa. In pač, ko vi investirate v karkoli, v bistvu, morate vedeti, da pač določene tveganje pač obstaja. Obstaja valjda šansa, da boste izgubili ves cash, ampak šansa je valjda dosti majhna, če investirate v dobra podjetja, če ste naredili svoj research. Ampak ja, tukaj je vedno šansa, da gre nekaj narobe. No, ampak velikokrat vidimo, da je folka toliko strah izgubiti denarja, da pol na koncu sploh ne investira. In v bistvu tukaj bi vam predlagal, da si zamislite, kaj je najslabša stvar, ki se vam lahko zgodi. Se pravi, najslabša stvar je, da izgubite ves denar. To je res majhna šansa, ampak ja, je možno. No, ampak tudi če izgubite ves denar v enem stoku, če pametno investirate, to ne bi smeli preveč vplivati na vas. Če imate diversified portfolio, vam napaka v enem stoku, sploh če vam drugi performajo dobro, ne bo vplivalo to na vaše finančno stanje preveč. Zdaj, to so bili v bistvu samo eni taki general nasveti, ne pomeni, da če boste sledili tem 3 nasvetom, da boste kar bili ful dobri investorji, že kar iz prve. Valjda so potrebne tudi druge stvari, ampak za ta video je v bistvu to. Napišite, če imate še vi kakšen nasvet za začetnike, zafollowite naju na IG-ju, pa se ga v naslednjem videu.